Območno združenje Rdečega križa Novo mesto in Društvo novomeških študentov sta namreč pripravila spomladansko študentsko krvodajalsko akcijo. Kot študent Fakultete zdravstvene vede smo že sami zavezani za to oziroma dolžni dati kri. S tem pripomoremo, da ima dovolj krvi in vsi ga na zalogi. Za darovanje krvi sem se odločila zato, ker je veliko ljudi, ki potrebuje transfuzijo in pač zaloge krvi v Sloveniji so dosti nizke. Tako da smo, ker smo pač mladi in smo zdravi, je prav, da darujemo kri. Občutki so dobri, zaradi tega, ker veš, da lahko dejansko nekomu življenje rešiš pa mu pomagaš. Akcije se je v dveh dneh udeležilo 51 študentov in dijakov, največ prav z Novomeške fakultete za zdravstvene vede.